Jaz sem se enkrat s prijateljicami zmenila in sem rekla, ok, pejmo zdaj 1 mesec ali 3 tedne, vse masirati prsi vsak dan in bomo videli, kaj se bo zgodilo. In smo bile noro prižgane, ne? In te stvari ful delujejo. Res pomembno, da prepoznaš, kje so tvoji gumbi za užitek. In naj ti povem nekaj gumbov za užitek. Prvi gumb za užitek je ščegetavček. To pomeni, da je tvoja naloga, da si prižgana, da si večkrat daš to, tudi ko greš na WC, se sam malo ufrišati, malo frizuro popraviti, dej dotakni se ga, ne? Sabina pravi, da se strinja z mano. Pač, zdaj govorimo o takih temah, ki mogoče je kateri nerodno, pa jim je, ampak pejmo čez to, pač res je pomembno, da gremo čez to, zaradi tega, ker ni nič slabega v tem, je pa ogromno dobrega v tem. Ko ti v službi pade dol energija, pejt na WC, dotakni se svojega ščegetavčka, nared to, najprej ti bo bedno, ti bo čuden, ti bo tako, kaj Tjaša je rekla, da moram to narediti, ampak nared. In boš videla, kako se ti bo vibracija takoj dvignila, ne? In nihče ne rabi vedeti, pač sam pritisnem ta svoj gumbek in začni aktivirati svojo prižganost. Ko se, naprimer, naslednji prostor ženske, zdaj se smejite, ne? Jutr vse v službi na WC-ju, pa bo gužva. Recimo, naslednji center našega užitka so naše prsi oziroma bradavičke, ne? In recimo, kaj je zelo dober za žensko, ki je ugasnjena? Recimo, da ugasneš, ker ti pade dol energija. Pravite, da je najboljša tema. Se pravi, vse te stvari mi imamo v sebi, ne? Ne rabimo nič zunaj, vse to imamo mi v sebi. Naslednja stvar, recimo, ko ugasneš, ker te moški ne pokliče nazaj in si užaljena ali pa te razjezi, ali pa v službi si utrujena in ne moreš več, karkoli. Ko ugasneš, takrat začni tresti svoje prsi, resno. Ker kaj se zgodi? Ko treseš svoje prsi, se ti začne dogajati to, da ti najprej začne teža, ki si jo naložila na prsnem košu, ker ženske, ko nam nekaj ne gre, ko si preveč teže naložimo, to vse pade na naš prsni koš. In takrat ti rabiš to samo stres, da daš dol. In samo vzameš svoje prsi in jih treseš. In lahko, če si zdaj slabe volje, delaš to z mano in jih samo treseš. In pa me bo jutri spet kdo v ekipi mal skregal, Tjaša, kaj ti na javnem Facebooku treseš svoje prsi? Ampak, ne. Moja ekipa včasih tako ful skrbi za to, da jaz primerno izpadam, jaz pa treparije počnem. No, torej, kar hočem povedati je to, da pač prsi so naš center užitka in ker smo tečne, ker nekaj ni šlo po naše ali pa karkoli, takrat rabiš da to energijo ven. Ker drugače mi ženske postanemo, ker se nam teža tukaj naloži, ker nam ne pašajo stvari, mi sebe ugasnemo. Gremo v dve skrajnosti, ali začnemo najbolj napolno se dreti na osebe okrog sebe, postanemo ostre, nesramne in ženska zna biti zelo nesramna, vse znamo biti zelo nesramne, ker pač smo ranjene, ker nismo prižgane, ne? Na drugi strani pa nekatere ženske se pa ugasnejo in nehajo govoriti in nehajo izražati. In kar se potem zgodi, ja, potem so pa težave s ščitnico, ne? Pa kar naenkrat hormonski sistem gre cugrunt in potem se vprašaš, kaj je bilo narobe. Ja, nisi bila prižgana, ne? Nič hudega, če imaš težave. Pač, ko se prižgeš, vse te težave se razrešijo. Ne? In to ne govorim kar tako, pač jaz res delam z ženskami že toliko let in kanaliziram to zavest in na več 100 ženskah vidim rezultate. Tako da definitivno te stvari delujejo, poleg tega, da jih sama sprobam, ne? Če imate kakšno vprašanje, napišite, da sem to govorila. Torej, gremo še enkrat, kaj smo rekli? Rekli smo, prsi, najprej ščegetavček smo rekli, ne? Druga stvar smo rekli prsi, ne? Se pravi, ko dobiš težo, ko postaneš tečna, jezna, običajno takrat ni tvoja prva reakcija, da bom tresla prsi, ne? Ampak nared to. In boš videla v bistvu, kako se ti bo energija takoj sprostila.
prvič bo šla teža dol iz prsnega koša, iz tvojega centra izražanja in srčnosti, to bo šlo vse dol. Drugo, kar pa je, boš pa začela prinašati vibracijo v svoje prsi. Ker ko je energija v tvojih prsih, ti dobiš moč. Ti postaneš po eni strani prižgana ženska, po drugi strani pa izjemno ljubeča. Ko imamo stik s prsmi, mi smo zelo ljubeče. Potem recimo naslednji gumbek za tvoj užitek so tudi tvoje bradavičke. In v bistvu, če želiš, recimo, če se hočeš prižgati, ko greš na zmenek, ali pa preden tvoj mož pride domov, pa si želiš biti intimna z njim, samo začni drgniti svoje bradavičke in boš videla, recimo, ni važno, v katero smer in na kakšen način, samo začni masirati svoje bradavičke in boš videla, kako se ti bo kar naenkrat ustvarila slina v ustih in postala boš vlažna v nožnici. To je vse povezano. In v bistvu, vse te stvari tako noro delujejo, ampak jih moramo uporabljati, ne samo pač enkrat na 100 let, ampak tako redno. In zdaj si predstavljali, če bi ti vsak dan masirala svoje prsi, kaj bi se zgodilo to v tvojem življenju? Jaz prav enkrat hočem narediti izziv, da tako skupaj masiramo prsi 1 mesec, vsak dan, in potem vidimo rezultat. In to bom enkrat naredila. Naredila bom ta izziv, da bomo vse ženske, ki ste v moji skupnosti, dejansko bomo šle delati to in da vidimo, kako bomo se počutile in kaj se bo v našem življenju spremenilo. In lahko to že sama narediš, že sama začneš. Jaz sem se enkrat s prijateljicami zmenila in sem rekla, ok, pejmo zdaj 1 mesec ali 3 tedne, vse masirati prsi vsak dan, in bomo videli, kaj se bo zgodilo. In smo bile noro prižgane, in te stvari ful delujejo. In Zdenka pravi, da je res, da so se po delavnici Zaljubi se vase z boginjo Afrodito, ko je hodila k meni, da so se stvari spremenile. Definitivno se stvari spremenijo, ko je ženska prižgana. Tukaj je bilo eno vprašanje, kako je med dojenjem masaža bradavičk. Torej v času dojenja še vedno to lahko počneš in še vedno deluje, ampak potrebuješ biti bolj nežna. Sicer pa, če ti ni prijetno, ker marsikateri ženski tudi ni prijetno, pa uporabiš čegetavček, pa niti boš čegetavček tvoja točka, ki tebe pač prižge, Ok, vidim, da vam je všeč, kar danes govorimo. Tanja pravi, da že 2 meseca masira prsi in da se nore stvari dogajajo. Yes, Tanja! Maja sprašuje, kaj pa G-točka? Definitivno G-točka tudi. Se pravi, tukaj ne gre zdaj samo za točko, kaj je boljš, vse te stvari so tvoji gumbi užitka, tudi če ti mogoče pač orgazme lažje doživiš skozi G-točko, ne zanemarjaš čegetavčka, ker ne gre se tukaj samo za orgazme, gre se za nasplošno čutenje užitka. Včasih veste, da ki se dotaknemo bradavičk, nam paše, pa ne bomo, lahko doživiš tudi orgazem na tak način, ampak ne gre se tukaj samo za orgazem, gre se za to, da se v dnevnih situacijah prižigaš pomalo, da ko ugasneš, najslabše, kar ženske lahko naredimo, da ugasnemo in bolj kar ustrajamo v tej ugasnjenosti. Nas pa samo ena masažica loči do tega, da smo boljši. Tako da, recimo, če se zdaj malo ja, evo, iskreno govorimo, Tjaša pravi, da iskreno govorimo o teh tabu temah in definitivno, jaz vam povem, da pač pred leti jaz ne bi tega javno tako govorila, bi samo na delavnicah to govorila, ker sem imela tudi sama tako, joj, kaj si bodo ljudje mislili, da jaz kar na live masiram prsi. Ampak zdaj si pa mislim tako, pač to je čisto naravno, pač vse to rabimo vedeti in zakaj bi to kakorkoli skrivali, tako da, ja, jaz kar govorim to vse tako, se mi zdi ful pomembno, da čutim, da s tem veliko pripomorem, ker ustvarjam odprt prostor, da se o teh stvarih pač govori in jaz tudi z mojimi prijateljicami in z mojimi moškimi prijatelji o tem govorim, zato ker se mi zdi nekaj najbolj groznega, da se moški izogibajo temi o menstruaciji in vseh teh zadevah, ki so pač bistvene in jaz sem vse svoje moške do zdaj izobrazila o mojih menstruacijah in o vseh tem, kako sem jaz, kaj jaz rabim, kako se počutim, ker pač to je pomembno, pač moški rabijo vedeti, zato da nas lažje razumejo.